Torej, mogoče za uvod v bistvu par kratkih pojasnil, zakaj za odločitev za sam nastop na Expo Milano in predvsem nekaj pač podatkov glede pomena Italije, stališča Slovenije. Torej, italijanski trg je z vidika Slovenije eden ključnih oziroma najpomembnejših trgov iz treh različnih vidikov. Najprej Italija je druga zunanja trgovinska partnerka Slovenije. Italijanski investitorji so četrti največji investitorji v Sloveniji, ne nazadnje pa so v bistvu tudi italijanski obiskovalci oziroma turisti najpomembnejši oziroma najštevilčnejši gostje v Sloveniji. S tem namenom je bila tudi odločitev za pomenikov nastop na sami svetovni razstavi Expo Milano. Svetovna razstava Expo Milano traja 6 mesecev, poteka od maja pač pa do oktobra, torej nekako v zaključni fazi, poteka v Milano kot ključnemu poslovnemu centru severne Italije in Slovenija se je v bistvu te razstave udeležila s samostojnim paviljonom. Pričakovanja organizatorjev pa so bila, da se bo v bistvu te svetovne razstave udeležilo okrog 20 milijonov obiskovalcev, po začasni podatki najverjetne kar potrebno, da se bo v bistvu ta številka tudi realizirala. Pričakovanja glede slovenske udeležbe oziroma glede v bistvu obiskovalcev, ki se bodo gledali slovenski paviljon, je bila nekje okrog 5000 obiskovalcev dnevno, kar bi pomenilo, da v teh 6-mesečnem obdobju bomo dosegli nekje številko okrog 900 tisoč pa do milijona obiskovalcev. Začasni podatki, v bistvu, ki smo jih pač prejeli, kažejo, da bo ta cilj uresničen, tako da se bo Slovenija v bistvu te številki približala. In tem ustrezno, glede na ta izhodišča, smo se tudi ustrezno pripravili za samo izvedbo promocije in samo izvedbo različnih promocijskih aktivnosti v času Expo Milana. Sam nastop je bil strukturiran okrog 5 ključnih pristopov. Določene aktivnosti smo izvedli sami, določene aktivnosti smo poskusili, ki jih je sam Expo Milano ponujal. Torej, prvi pristop je bila platforma Expo Business Matching. To je platforma, v katero se je vpisalo že okrog 900 slovenskih podjetij, ki so preko te platforme iskale v bistvu nove oziroma potencialne poslovne partnerje. Drugi pomemben segment je bil, so bile tako imenovane EU delegacije, tako imenovane EU Missions for Growth, ki jih je bilo 8. Vseh delegacij se je Slovenija aktivno udeležila in je bila najverjetneje slovenska delegacija tudi ena najštevilčnejših delegacij v okviru teh aktivnosti. Tretji pomemben segment so bile gospodarske delegacije, ki smo jih vedli skupaj z obrtnimi zbornicami, na prvem mestu skupaj z gospodarsko zbornico in z ostalimi pač akterji. Ravno včeraj se je zaključila delegacija lesnopredelovalnega industrije, ki je bila tudi ena ključnih in najpomembnejših, so le pa te delegacije nekako organizirane okrog 6 ključnih sektorjev. Na prvem mestu lesnopredelovalna, tako zaradi v bistvu samega paviljona, ki je zdelan iz lesenih elementov, ki je v bistvu pomemben promocijski element Slovenije. Drugi pomemben sektor je bila živilsko-predelovalna industrija, potem recimo avtomobilska in logistika, ki se bo še odvila do konca samega Expa. Četrti pomemben element je bila v bistvu predstavitev samega turizma oziroma predstavitev slovenskih regij. Mi smo vsem slovenskim regijam ponudili 14 dni, ki smo jim mogoče, da predstavijo svoje poslovne in predvsem turistične potencijale. Regije so to zelo dobro znali izkoristiti in v bistvu mislim, da so tudi zelo zadovoljni s pridobljenimi kontakti in rezultati. Zadnji del pa je bila tako imenovana pač sama predstavitev turizma in v tem segmentu smo tudi predorganizirali posebno investicijsko konferenco. Investicijska konferenca je potekala pred kratkim, namenjena je bila predstavitvi slovenskega poslovnega in investicijskega okolja ter predstavitvi investicijskih priložnosti. Na samo konferenco smo vabili predstavnike drugih paviljonov, namreč na sami svetovni razstavi se predstavlja nad 50 držav s samostojnim paviljonom. Ciljali smo pa predvsem na predstavnike ne-EU paviljonov. Razlog zaradi tega, ker tudi večina gospodarske rasti naj bi se odvijala predvsem v, bom rekel, azijskih oziroma vzhodnih državah, zato smo tudi kot neko ciljno publiko si zadali, da bomo povabili v bistvu predstavnike teh paviljonov, ki so nekako podaljšana roka njihovih gospodarstv in njihovih držav. Predstavili smo investicijske priložnosti in upamo, da bodo tudi ustrezni, da bodo oni kot ustrezni kanal te priložnosti tudi predstavili njihovim podjetjem, njihovim državam in naša pričakovanja so, da se bodo v bistvu ti rezultati v naslednjih letih odrazili tako v, bom rekel, statistiki, zunanje trgovinske statistike Slovenije, kot v novih tujih investicijah, pa ne nazadnje tudi po povečanem prihodu turistov oziroma obiskovalcev v našo državo.